Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Danes smo se zbrali tik pred sejo občinskega sveta, da nekako skoristimo časovne razporeditve enih in drugih, da predstavimo en uspešen projekt, ki smo ga sicer že v jesenskem času lanskega leta napovedovali, sedaj pa je prišlo do uresničitve in v začetku februarja letošnjega leta smo prejeli sklep, s katerim je občina Slovenske Konjice bila uvrščena med 5 projektov, ki so na razpisu Ministrstva za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo bili uspešni. To pomeni, da smo pridobili nekaj več kot 2,7 milijona evrov na razpisu ministrstva, in če k temu še dodamo približno 1,8, skoraj 1,9 milijona evrov, ki jih bo vložil zasebni partner v tem javno-zasebnem partnerstvu, to je podjetje GVO iz Ljubljane. To pomeni, da bomo v 18 mesecih od dneva podpisa pogodbe z ministrstvom zgradili, oziroma toliko je rok predviden za gradnjo širokopasovnega omrežja v naši občini. V prvi vrsti gre za območja, ki do sedaj še nimajo možnosti priklopa na širokopasovni internet, oziroma z drugimi besedami pomeni to približno 150 km novih vodov. Namreč nekaj več kot 1000 gospodinjstev v naši občini še vedno nima možnosti priključka na širokopasovni internet in prvenstveno tem je namenjen ta razpis oziroma ta sredstva Evropske unije, da odpravimo zaostanek na področju informacijske tehnologije tudi na tistih najbolj odmaknjenih predelih naše občine. Kot ste videli, je v javnosti kar nekaj polemik, predvsem pritožb tistih območij, ki z projektom niso uspeli, tako da jaz sem izjemno vesel, da smo z sodelovanjem občinske uprave in pa z predstavniki podjetja GVO uspeli pripraviti razpis tako zrelo, tako modro, da je bil uspešen. Zato izkoriščam to priliko, da se vsem tistim, ki so pripomogli, da se danes lahko pripravljamo na tako obsežen, toliko pomemben projekt za našo občino, zahvalim za njihov trud, za porabljen čas, predvsem pa za strokoven pristop k zadani nalogi. Pri tem pa bi rad pohvalil tudi koordinatorja projekta, to je našega sodelavca, gospoda Andraža Mlakarja, ki je zelo uspešno in korajžno se lotil tega projekta. V nadaljevanju seveda je glavnina nalog še pred nami, kajti to pomeni, da bo za teh 150 km potrebno najti koridorje, najti poti za položitev kablov oziroma cevi, kar pa seveda je povezano z precejšnjim številom služnostnih pogodb za prekope. Glavnina tras bo sicer potekala po javnih poteh, pa vendar se ne bo dalo izogniti velikemu številu zasebnih zemljišč, ki bo pač doletela gradnja. Zato smo že to je bilo včeraj, sklicali sestanek z vsemi predsedniki krajevnih skupnosti in jim predstavili projekt in seveda se tudi dogovorili za način dela, za način sodelovanja in tudi za koordinacijo, za to, da bodo dela na terenu potekala nemoteno, kajti zavedati se je potrebno, da 18 mesecev se sliši veliko, dejansko za tako obsežen projekt pa je precej kratek rok. Jaz sem mogoče na kratko povedal te osnovne značilnosti, kaj več okrog pristopa, okrog tehnike, tehnologije, pa bosta oba prisotna,
ki sem jih sicer enega že spotoma omenil, pa vendar z menoj je tudi gospod Matej Kušar, pa bi mogoče njemu predal besedo, potem pa bo Andraž Mlaker še malo dopolnil to, kar bo nama pobegnilo. Jaz bi mogoče omenil na kratko tehnične značilnosti projekta. Gre za optično omrežje po tehnologiji FTTH, to pomeni Fiber to the Home oziroma optika do doma. To dejansko pomeni za uporabnike neprekinjeno optično vlakno od centrale do vsakega objekta, kar pomeni visoko zanesljivost, visoke hitrosti prenosa podatkov. Omrežje bo v celoti predvidoma grajeno v zemeljski izvedbi, kar pomeni, da bo imelo določen vpliv na, bo predstavljalo določene motnje v prostoru, zato krajane že vnaprej pozivamo za nekaj razumevanja. Ne nazadnje gre za projekt javno-zasebnega partnerstva, za projekt izgradnje odprtega širokopasovnega omrežja, ki bo v končni fazi ostalo v občinski lasti. To se pravi, namen tega projekta je zgraditi v obliki koncesijskega javno-zasebnega partnerstva odprto širokopasovno omrežje, na katerem bodo lahko storitve ponujali vsi zainteresirani operaterji. Omrežje je grajeno iz javnih in zasebnih sredstev. GVO kot zasebni partner v projektu bo vanj investiral skoraj 1,9 milijona evrov. V zameno pa bo to omrežje potem 20 let upravljal in vzdrževal ter držal v razmerju do ponudnikov storitev. Po tem zaključenem 20-letnem obdobju celotno omrežje preide v občinsko last, tako da potem lahko občina s tem omrežjem prosto razpolaga. To je na kratko to. Prav, hvala. Andraž, smo še kaj bistvenega izpustili? Podatke, ki smo jih mi uporabili za pridobitev zasebnega partnerja, namreč preden smo mi kandidirali na razpisu Ministrstva za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo, smo morali izvesti javno naročilo za pridobitev zasebnega partnerja. To je tisto, kar sta gospod župan in pa gospod Matej Kušar že obrazlagala. Te postopke smo mi izvajali nekje, bom rekel, od začetka leta 2010 pa nekje do zgodne jeseni 2010. Po uspešni pridobitvi zasebnega partnerja smo nato pridobivali še ostale podatke, ki so bili potrebni za kandidaturo na ministrstvu. To pomeni, da smo mogli strani ministrstva pridobiti podatke o tem, katera gospodinjstva imajo možnost priključitve na širokopasovno omrežje in katera nimajo. V letošnjem letu oziroma v drugem javnem razpisu za pridobitev teh sredstev je namreč ministrstvo zahtevalo, da oni pridobijo podatke strani vseh operaterjev, katera gospodinjstva imajo možnost, katera gospodinjstva pa nimajo možnosti priključitve. To je ena sprememba v primerjavi s prvim razpisom, kjer so ti podatki bazirali na tem, da se je na terenu izvajala anketa in se je z anketo v bistvu ugotavljalo, katera gospodinjstva imajo možnost in katera nimajo. No, tu s temi podatki smo mi potem v bistvu se prijavljali na ta razpis in potem tudi bili uspešni. Tu pa v tem razpisu nekatera naselja nažalost niso bila zajeta zaradi tega, ker so nekateri operaterji izkazali komercialni interes oziroma je nekdo izmed operaterjev izjavil, da bo, če že ni možnosti, zgradil omrežje v prihodnjih 24 mesecih, se pravi 2 letih. To je tudi ena taka značilnost mogoče, ki je tu zelo zanimiva. Naprej bi še povedal to, da je sam namen projekta v bistvu usmerjen k temu, da se pokrivajo tista gospodinjstva oziroma tisti občani, prebivalci naše občine, ki so nekje na bolj oddaljenih področjih. Vsekakor pa so v projektu zajeta tudi nekatera gospodinjstva v naseljih. To pa zaradi tega, ker so razpoložljive današnje kapacitete premajhne, da bi se tista naselja, ki se širijo, bila v tej fazi, da bi vsi imeli možnost priključitve na širokopasovni internet. Tako da
sam projekt zajema in obronke naše občine in pa tudi, recimo konkretno, tudi samo mesto Slovenske Konjice. To mogoče kot zanimivost. Gospod župan je tudi na začetku omenil, da smo včeraj imeli sejo s predsedniki krajevnih skupnosti in eden od naslednjih korakov, ki smo se jih tudi dogovorili, je bil ta, da bomo v prihodnje sklicali tudi zbore krajanov za vsako krajevno skupnost. To predvidevamo potem, ko bomo lahko na Ministrstvu za visoko šolstvo imeli še skupni sestanek, ker imamo še na to temo odprtih nekaj vprašanj, ki jih moramo razčistiti in potem bo v bistvu več znanega in ljudem na teh zborih se bo lahko potem tista dejanska slika tudi pokazala. Jaz verjamem, da se bo našlo kakšno vprašanje, da smo bili mogoče premalo jasni, premalo dosledni pri predstavitvi tega projekta, pa kar izvolite. Mogoče samo to GVO je bil edini na razpisu kot ponudnik. Ja, GVO je bil edini, ki se je prijavil na to pa ravno zaradi tega, ker smo mi zelo dolgo čakali na podatke strani Ministrstva za visoko šolstvo. Šlo je namreč za to, da oni dolgo niso imeli pripravljenih in sprocesiranih teh podatkov, da bi jih lahko nam lansirali, zaradi tega, ker je to nam v bistvu bila tista glavna odskočna deska, da smo lahko izvajali naše javno naročilo. Ker teh podatkov nismo pravočasno dobili, smo morali mi javno naročilo že predhodno sprožiti na portalu, da je začel teči zakonsko določeni dnevi in potem smo naknadno naš razpis dopolnili s tistimi podatki in ravno zaradi tako kratke dobe je v bistvu edino podjetje GVO bilo sposobno pripraviti ponudbo in za tak finančni zalogaj biti tudi sposobno zadevo izvesti. Mogoče še to, ko časno tudi te dva polagal tu neke kable, s tem ni zdaj nič. Ja, pravzaprav kar pričakovano vprašanje. Dejstvo je, da je zgodba T2 tam, kjer je, tam verjetno novinarji mogoče celo več veste kot mi. Nekako je vse odvisno od dinamike reševanja njihovih internih zadev, od reševanja samega T2-ja, predvsem pa od odnosa, od razčiščenja odnosov med T2-jem in pa med Gratelom. Ja, kakšno leto pravzaprav ni glasu od T2 nobenega več. Niti dober dan, niti nas videne vas ne rabimo, nič. Status quo. Mogoče sem še to glede na to, da bo res veliko polemik po Sloveniji glede tega razpisa. Nas je zdaj ostal brez denarja, kako so ravno Konjice prepričale razpisno komisijo. Jaz verjamem, da je vse odvisno od kakovosti, od natančnosti pripravljenega projekta, kajti tudi mi smo se učili, prvič smo se pojavili na razpisu skupaj z občino Zreče in Vitanje, pa je v bistvu samo Vitanje bilo zrelo, da je šlo skozi. Jaz trdno verjamem, da je vsa stvar pravzaprav čista, ne poznam pa razlogov, iz katerih so bili ostali zavrnjeni. Če še lahko, jaz sem tu ena stvar mogoče dodam. Vseh prijaviteljev na tem projektu je bilo 14, to pa ne pomeni, da je bilo prijavljenih 14 občin, ker so se občine za te projekte zbirale v konzorcije. Ja. In v dostih primerih občine niso bile uspešne zaradi tega, ker niso imele popolne prijavne dokumentacije. Se pravi, njihovi razpisi oziroma razpisna dokumentacija, ki so jo dali na javni razpis, ni bila popolna. Ministrstvo je tudi od njih zahtevalo dopolnitve, te dopolnitve pa niso pravočasno tudi podali. To je bil eden ključnih razlogov, ki jih je tudi ministrstvo na svoji tiskovni konferenci ob objavi teh podatkov obrazložilo. In mislim, da je to bil tisti glavni razlog, da nekatere občine niso bile uspešne. Ne? Še kaj takega? Če ni, potem hvala, da ste se udeležili, da boste pomagali pravzaprav pri seznanjanju prebivalstva z projektom, kajti jaz verjamem, da bomo še kar marsikatero uro
vložili v to, da bo se izvajanje tega projekta pravzaprav šele dejansko začelo in da bo tudi veliko besed potrebnih, da bomo te načrte umestili v prostor.